Gre za kompozicijo Ros Bejercaga. Skupaj z belgijskim skladateljem so vodili njegovo delo in dobili detaljni pogled v to, kako si je avtor skladbe zamislil izvedbo. Predvsem mi je všeč ta skladba in njegov predlog, ker smo v bistvu tretji orkester na svetu, ki bomo izvajali, oziroma celo prvi, odkar je skladba uradno izšla in jo je možno kupiti. To my opinion, a very high standard band and very attentive in rehearsal and very wanting to do things in a good way, in a solid way. So not just playing a tune, but playing it with the right emotion, the right expression. Marca bo pihalni orkester Krka nastopil na mednarodnem tekmovanju v Italiji, kjer bo konkurenca zelo močna. Že skoraj 20 let nazaj osvojil tri prva mesta, se pravi tri leta zapored je orkester postal prvak v svoji skupini. In leto se bo pa prvič zgodilo, da bomo na istem tekmovanju, v isti skupini, trije zmagovalci tega tekmovanja.